Svetovalnica. Lekarna Ljubljana. Zvesta vašemu zdravju. Pravne zagate, danes z vami odvetnica Mateja Maček v našem studiu je. Dobro jutro. Lep pozdrav, dobro jutro vsem. Tudi vabiva naše poslušalke in poslušalce, da se nam z vprašanji pridružijo. 1-512-10-00 je telefonska številka, oddaja poteka v živo. Seveda imamo tudi nekaj vprašanj, ki smo jih od vas prejeli, pa bova začela z gospodom Ivom, ki piše takole: že nekaj let uporabljamo cesto, ki pelje po trasi drugega lastnika, ki ne vozi po tej cesti. Imamo tudi služnost ceste, ki je vpisana. Tudi občina je dovolila priključitev stranske ceste na glavno cesto. Cesta je bila narejena na peščenem terenu, ki se je z leti tudi omehčala. Zato je potrebna sanacija z novim gramozom in ureditvijo, tudi asfaltirali bi. Zanima me, ali mora lastnik zemljišča, po kateri pelje cesta, dati ali dovoliti s podpisom, da se cesta ponovno uredi za vsa vozila. No, nedvomno služnost je stvarna pravica, ki daje lastniku gospodujočega zemljišča, torej v tem primeru našemu poslušalcu, pravico, da pač po tujem zemljišču izvaja služnost. V tem primeru, ker gre za služnostno pot, da izvaja dostop, da se po tej cesti vozi, da po tej cesti hodi. To ne pomeni avtomatično, da ima pravico na tej cesti početi vse stvari kot lastnik. Še zmeraj je lastnik tisti, ki ima lastniška upravičenja, ki pa so seveda v nekem delu omejena s to služnostjo, ki jo ima pač drug subjekt. Tako da jaz v tej situaciji, kjer očitno je, da ni spora, bi predlagala poslušalcu, da stopi do lastnika te ceste in mu pač pove, stanje je slabo oziroma se najbrž to ve, ampak da na to stanje pač opozori in da ga pač prosi za dovoljenje oziroma da pridobi njegovo soglasje, da se cesta ponovno uredi, da bo mogoče izvajati to služnost. In če iz prakse lahko rečem, da če ni spora, če pristopiš na en tak korekten odnos, s tako držo pravzaprav lastniku te ceste pokažeš, da se zavedaš, da nisi lastnik, da imaš sam pravico voziti po tujem zemljišču, sem prepričana zlasti, če je poslušalec pripravljen nositi stroške ureditve te ceste, da ne bo problema. Mislim, da imamo tudi že dva telefona. Najprej gremo v Celje. Dobar dan, dobro jutro. Halo. Ja, dobro jutro. Kdo dobro je jutro. Z nami? Se slišimo? Kdo je z nami? Gospa Marija, tukaj lepo zdrav. Ja, Marija, povejte. Eno vprašanje bi imela in sicer me zanima, živim v izvenzakonski skupnosti, partner nima otrok, jaz imam iz prvega zakona 2 hčeri in me zanima, kako je z premoženjem v primeru, če bi se odločila poročiti, ker imam jaz eno nepremičnino, kateri sedaj živiva in kako se v bistvu sebe zavarovati, ker sem že imela v preteklosti eno grenko izkušnjo. Se veste, težko prigarano nepremičnino ne bi bilo fajn, da pol ne bi otroci podedovali po moji smrti ali pa v primeru, da se razide vas partnerjem ali karkoli pride vmes, kako zaščiti to nepremičnino in da bodo potem otroci lastniki te nepremičnine. No, zdaj tukaj je pač nekaj vprašanj, ki so povezani s pravicami, ki jih ima vaš partner oziroma recimo, če lahko bi bil tudi mož. Prvo, kar bi morda upozorila, je, da kar se tiče dednih upravičenj, je povsem jasno, da je zunaj zakonski partner v pravicah izenačen z zakonskim možem. To pač slovenska zakonodaja izrecno in eksplicitno določa.
Edina stvar, ki je, če bi pač bil spor, lahko se zgodi, da je spor o tem, ali se pač preživelemu partnerju priznava ta status in je potem lahko spor o tem, če bi vaših hčerki ne priznali vašemu partnerju to, da je vaš partner, potem seveda je lahko tudi okoli tega spora, ampak če je v resnici vaš partner, tako kot ste sama povedala, bi potem to bilo pravzaprav popolnoma nepotrebno zavlačevanje, ker rezultat bi verjetno bil tak, kot v resnici je. Ne glede na to, ali sta poročena ali sta zunaj zakonska partnerja, je partner skupaj z otroki zapustnika, torej umrle osebe po njegovi smrti, njegov zakoniti dedič. Imate pa možnost, da se z partnerjem oziroma zakonci oziroma zunaj zakonski partnerji imajo možnost, da se pravzaprav dogovorijo o tem, da drug po drugem ne dedujejo. Tudi ta možnost je. Oziroma, da se recimo vaš partner z vami sklene sporazum o odpovedi neuvedenemu dedovanju, kar pomeni, da v bistvu v samem zapuščinskem postopku po zakonu je zakoniti dedič, vendar se pa v bistvu dedovanju odpove. Seveda je tukaj treba vedeti, da pravica do dedovanja izhaja iz tega odnosa z zapustnikom, ki pa mora biti seveda v času zapustnikove smrti. Torej, če vi v trenutku vaše smrti vaš sedanji partner ne bi bil več vaš partner, potem seveda ni upravičen do dedovanja, ne glede na to, da je prej v vašem življenju bil vaš partner in bi, če bi takrat umrli, imel tudi status dediča, zakonitega dediča. Torej, ena možnost je dogovor in odpoved dedovanju, kar je mogoče. Je pa gotovo nekaj tudi res, da premoženje, ki je vaše osebno premoženje, ki ga s partnerjem niste ustvarila, je vaše osebno premoženje in on iz naslova tega, da je vaš partner razen pravice do dedovanja, drugih pravic nima. Tako da tukaj v bistvu, če je to premoženje, ki ste ga vi imela, preden sta vidva začela to vajno zvezo, potem gre tukaj za vaše osebno premoženje, posebno premoženje in ni to vajno skupno premoženje, kar avtomatično zato, ker živita skupaj. Hvala lepa. Kaj pa, če bi jaz pred smrtjo svojih hčeri, ker ena hčera je že dedovala, nekaj pomeni... Ne, vaša hči ni gospa, oprostite, ampak ker ste vi živa, vaša hči po vas ni imela možnost dedovati. Ja, vem, razumem, ampak bo, no. Nekaj je dobila, ne? Dobila je, lahko da ste ji podarili, ja, tako. Ja, nekaj je dobila, ta druga bi pa pač, smo se tako dogovorili, da bo pač dobila to nepremičnino in bo tudi zame skrbela. In ali potem to velja, da pač tej hčeri to podarim in potem je avtomatsko ta nepremičnina njena, če je ona dolžna mene potem preživljati. Gospa, lejte, če podarite, potem ne morete zahtevati nekih proti uslug. Razumem, ja. Če boste vi z vašo hčerko sklenila pogodbo o smrtnem preživljanju ali pogodbo pri užitku, kjer bojo točno določene obveznosti, je to seveda pogodba, s katero bo lastninska pravica na tej vaši nepremičnini prišla na vašo hčerko ali s trenutkom sklepanja pogodbe, če gre za pogodbo pri užitku, ali s trenutkom vaše smrti, če bo šlo za pogodbo o smrtnem preživljanju. V takem primeru ta nepremičnina ne bo sodila v vašo zapuščino. Razumem. Ne gre za darilo, kjer bi lahko kateri od zakonitih dedičev zahteval uštevanje darila. A ne? Aha, to razumem, možnost imate. Če pa boste s to nepremičnino razpolagali zgolj za uporoko, pa lahko vaš partner zahteva nujni delež, ker sodi v krog nujnih dedičev.
Razumem, ja, razumem. Hvala za pojasnila. Sej, to je v bistvu črni scenarij, ki se najbrž ne bo zgodil, ampak fajn je pa biti seznanjen z morebitnimi možnostmi. Ne? Zelo pametno in zelo ja. Prav, da v bistvu se tudi pozanimate in pridobite potrebne informacije. Hvala lepa, blagoslovljen Božič želim in vse dobro. In hvala za vse vaše nasvete. Najlepša hvala. Srečno Marija, lepo zdrav ja. Celje. Ja. Zdaj pa je z nami, mislim, da poslušalec Franc. Ja, ja. Povejte, Franc. Dobro jutro, ženi. Dobro jutro. Jaz bi pa rad samo nekaj vprašal. Jaz sem pred leta 2005 sinu dal darilno pogodbo, ker sem bil nekaj bolan pa to, ne. Je bilo neko malo na parcela, ki je gor neka lesena brunarica pa to, ne. In zdaj po tolikih letih meni zase čase nekje okrog 2-3 leta, on sploh ne, nič, niti se nam ne zame, niti ne pokliče, niti nič, niti ne prišlo do takih tudi nesporazumov brez veze. Ne. In parcela je v takem stanju zdaj, da ju ni več zagledati. Ne. On je vse zapustil, tisto, kaj sem jaz 23 let delal na tičem. Ne. In on me tako vreko psihično izčrpava zdaj toliko, ne, jaz sem že toliko krat pri zdravniku bi zaradi tega, ker ti pa živci popustijo, prej se mučiš, potem vse zadnje, nič ne od tega, ne. Zdaj, kaka je možnost tu, če je možnost tu preko sodišča ali kakokoli nazaj to dobiti ali kaj, ker praktično že jaz nimam nič, on me niti ni, da bi me pomagal, kaj pa živo, da kaj jaz nimam praktično, mi ne, nič ne ostane, da bi pač nekomu, nekdo to v roke dobil, ki bi mi lahko malo pomagal. Ne? No, veste, prva stvar, ki je, vam moram povedati, da če ste sinom sklenili darilno pogodbo, pač ni nekaj, kar bi njega zaradi tega darila pravno, pustimo moralno, ampak pravno zavezovalo k temu, da vam pomaga, da vam v bistvu, da vas obiskuje ali kaj podobnega. Darilo je pač darilo, tudi v pogovornem jeziku vemo, kaj je to. Če jaz nekomu nekaj podarim, ne zahtevam v zameno nič. Če pa pač je namen darila drugačen, je pa treba to, ta prenos lastninske pravice na predmetu darila oziroma nad pač tem, kar naj bi bilo predmet te pogodbe, urejati na drug način, z drugo pogodbo, ne? Ja. Zdaj, tudi to, da je zadeva sedaj neozdrževana, ne, lejte, lastnik nepremičnine lahko tudi svojim se dela, kar odloči, hoče, ne? Da ne bo pač lepo skrbel za tisto, kar je njegovo. Tako da tiste stvari, ki vas verjamem, zelo, zelo vznemirjajo, motijo in to upravičeno, so stvari, ki pač, on je lastnik, ne? On je lastnik in vi ste se pač odločil, da njemu to, zdaj pogovorno rečemo, prepišete, vi ste njemu to podaril in močno dvomim, da v tej darilni pogodbi so navedene še kakšne druge njegove obveznosti. Zdaj, zakon, obligacijski zakonik, ki ureja pač s posebnim poglavjem to, področje, torej tudi različnih pogodb in tudi darilne pogodbe, je v bistvu ima posebno podglavje oziroma oddelek, kjer govori, kako je s preklicom darilne pogodbe. In ta preklic darilne pogodbe ni nekaj tako zelo enostavnega. A ne? Darovalec lahko prekliče darilno pogodbo, če pride po sklenitvi pogodbe v položaj, da je ogroženo njegovo preživljanje. Torej, gre za preklic darilne pogodbe zaradi stiske in v takem primeru gre za položaj, ko bi dejansko zarad bil darovalec v taki stiski, da to premoženje, ki ga je prej podaril, potrebuje za svojo lastno preživljanje. In še to je mogoče samo, če preklic ne spravi obdarjenca v položaj, da bi bil, dejansko ogrožen
pa obdarjenec, kar se tiče njegovega preživljanja. In v takem primeru zakon pravi, da je tudi lahko obdarjenec to darilo obdrži, če zagotovi darovalcu preživljanje. A ne? Potem je preklic, okoliščina, kjer pride do preklica zaradi pozneje rojenih otrok. A ne? Če nekdo podari svoje premoženje in nima otrok, a ne? Potem pa po sklenitvi darilne pogodbe pridobi otroka, prej pa jih ni imel, lahko pride iz tega razloga do preklica. Najpogosteje ljudje v bistvu se srečajo s situacijo, da gre za preklic darilne pogodbe zaradi hude nehvaležnosti. Ampak tukaj zdaj opozarjam, huda nehvaležnost. Ne? In sicer, če po sklenitvi darilne pogodbe obdarjenec proti darovalcu ali pa kateremu od njegovih bližnjih se obnaša tako, da bi bilo po temeljnih moralnih načelih pravzaprav nepravično, da bi obdarjenec prejeto darilo obdržal. Zdaj, ali je že obnašanje vašega sina ta huda nehvaležnost, o tem se lahko pogovarjamo. Sodna praksa je pri razlaganju oziroma uporabi tega zakonskega določila kar zelo stroga oziroma ta zakonska določba pravzaprav relativno restriktivno uporablja. Ta preklic iz takega razloga lahko to pravico do preklica lahko zaradi obnašanja proti darovalcu darilo prekliče tudi dedič darovalca, a ne? In enako velja, da lahko je preklic tudi proti obdarjenčevemu dediču. Je pa še tukaj posebna določba, kjer pač je določeno v četrtem odstavku 540. člena obligacijskega zakonika, da preklic ni mogoč, če je darovalec obnašanje, to pač, kar rečemo, huda nehvaležnost, obdarjencu odpustil. Tako da iz tega, kar sem zdaj pač povzela zakonske določbe, lahko jasno vidimo, da preklic darilne pogodbe ni tako nekaj enostavnega, a ne? Preklic se izvede tako, da z izjavo o preklicu pač darovalec zahteva vrnitev darovane stvari oziroma pravice oziroma plačilo vrednosti, za katero je bil obdarjenec s sprejemom darila pravzaprav obogaten. Potem gre še za nekaj, ne? Gre še za to, da so pravzaprav tudi zakonom določeni roki, kdaj in v katerem roku je mogoče preklicati darilo in vedno se lahko darilo pravzaprav prekliče v roku enega leta od dneva, ko je darovalec zvedel za razloge za preklic. Tako da v bistvu tukaj ni tako zelo, zelo enostavno, darilno pogodbo spraviti iz sveta, da rečem po domače, in bi jaz ob tem primeru res predlagala, da se vsak, ki razmišlja o sklepanju darilne pogodbe, zaveda tega, da ko nisi več lastnik, pravzaprav nimaš več možnosti, da vplivaš, kaj se v bistvu s podarjeno stvarjo dogaja. Lahko si določene omejitve v pogodbi dajo, recimo prepoved odtujitve in obremenitve in podobne stvari, če recimo gre za darilo starša otroku, to je mogoče. Drugače pa je pač treba vedeti, da je prav, da se ob sklepanju kakršnih koli pogodb
pogodbene stranke že vnaprej dogovorijo in da si tudi povejo pričakovanja. Ne? Ker tukaj iz tega, kar je povedal poslušalec, izhaja, da je zaradi svoje bolezni, ker ni zmogel več skrbeti za to nepremičnino, se je odločil, to podaril sinu in zdaj seveda ga boli in moti upravičeno, da s to nepremičnino ni tako, kot je on pričakoval, ko je vendarle dal darilo ravno za to, da bi bila stvar urejena. Tako da res premislek in pa predvsem pričakovanja in zahteve, ki jih imamo, jih je treba povedati in potem tudi zapisati v pogodbe. Tako, to je bil odgovor za Franca. Mislim, da imamo še nekaj telefonov. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan. Oprostite, jaz bi pa nekaj vprašala za eno vprašanje. To je Mojca. Mojca, ja. Povejte. Podedovala sem namreč zemljišče, ki je travnik. In ta travnik jasno obdeluje ga pa en sosed oziroma ga gusi. Zdaj sem pa nekaj slišala, da če on dolg časa, nimava pa pogodbe narejene, da če on dolg časa kosi tole zemljišče, a si lahko on prisosvoji to zemljišče ali ne? Lejte, pri posestovanju je sicer eden od možnih načinov pridobitve lastninske pravice, vendar to ni kar tako avtomatično, ker bo on 20 let kosil, bo pa to postalo njegovo. Za pri posestovanju lastninske pravice je namreč nujno potrebna dobrovernost, kar pomeni, da mora on pravzaprav imeti in to zemljiško knjižno dobrovernost imeti neko podlago, da misli, da je ta nepremičnina njegova. In v izogib takim situacijam pa jaz vedno predlagam ravno v takih primerih, kot je vaš, da se vendarle napiše neka lahko zelo, zelo kratka pogodba, nek dogovor, kjer mu vi dovoljujete v podeljevanje te travniške površine, s tem, da se oba dva podpišeta, s tem je potem popolnoma jasno, da on ve, da ni lastnik, torej ni dobroveren in je tudi prav, da je ta stvar urejena, da je prav, da se ve, on je dolžan obdelovati, on je dolžan pač izvajati to kmetijsko dejavnost na tem travniku v skladu s pravili, ki veljajo, a ne? Tudi morda je prav, da je dogovor tudi do tega, kdo pravzaprav lahko potem iz naslova obdelovanja te nepremičnine koristi subvencije. Je majhna parcela, ampak... Ampak on ve, ne, gospa Mojca, on ve, da to ni njegovo, ne? Ja, ve. No, potem ni. Ve, ampak lejte, nič ni narobe, če napišete čist kratek v dveh stavkih dogovor, da mu vi dovoljujete do priklica obdelovanje te majhne parcele, tega travnika, pač in to je to. In potem se podpišete in ima on en izvod, vi en izvod in je zadeva urejena. Tako, to je bilo vprašanje poslušalke Mojce. Jaka je z nami, Jaka, se slišimo. Ja, dobro jutro. Dobro jutro, povejte. Lepo pozdravljam, jaz sem eno vprašanje. Občina Naklo dela kanalizacijo v Podbrezjah, ne? Na cesti, pod Brezjah, ob moji hiši, ampak problem je v tem, da mi delajo škodo na objektu, a ne? In ker sem sam socialno zelo šibak, ker sem invalid, kako naj te stvari uredim? Pa kje ne uredim? Pa gospod, s kom ne uredim? Gospod, kakšno škodo na objektu vam delajo? Popokale so stene. Lejte, absolutno morate takoj seznaniti občino z temi razpokami oziroma poškodbami na vašem objektu. Seznaniti morate občino, prav tako morate absolutno takoj seznaniti, ker občina je verjetno investitor, seznaniti pa morate tudi oziroma zahtevati ustrezno ravnanje in odpravo škode tudi na od izvajalca, ker občina sama najbrž ne koplje, ampak ima pač nekega podizvajalca, ne? Ne, to je izvajalca del, ja. Tako, ki v bistvu tudi mora svoje delo upravljati tako, da na sosednjih nepremičninah ne nastane škoda.
Če pa ste socialno šibek in zato potrebujete pravno pomoč, pa bi tukaj morda izkoristila priliko, da povem, da obstaja tudi institut brezplačne pravne pomoči, do katere so upravičene osebe, ki pač izpolnjujejo zakonom določene pogoje. Avtomatično brez ugotavljanja vseh okoliščin je upravičen do redne brezplačne pravne pomoči prejemnik denarne socialne pomoči, sicer pa se pač predloži sodišču, okrožnemu sodišču, na območju katerega ima prosilec stalno bivališče za dodelitev brezplačne pravne pomoči in je potrebno potem pač predložiti podatke o premoženju in če se to v bistvu recimo ena nepremičnina, ena hiša, eno stanovanje se ne upošteva, ker pač tam bivaš, sicer pa se pač upošteva celotno premoženje in če izpolnjuješ pogoje, lahko prijete do brezplačne pravne pomoči tudi po tej poti. Treba je izpolniti obrazce, priložiti pač dokumente, ki se zahtevajo in potem obrazci in dokumenti te, ki se pač se, je vse dostopno tudi preko spleta in potem se pač to odda in tam je treba pa predvsem napisati, zakaj je potrebno, zakaj potrebujete pravno pomoč, zaradi česa, zaradi pravnega sveta, v zvezi s poškodbami ali kaj podobnega in potem se pač služba, če živite pač v Podbrezju, potem je to okrožno sodišče v Kranju. Jaka, saj ste dokumentirali to, kar se vam je zgodilo, ne? Ja, seveda, veste, to je cesta, hiša, temelj pa 2 metra strana, veste. In to pridejo ti, ki zemljišče zasuje, pa to zvibrirajo in to, mislim, 20-krat eno in isto naredijo in to je grozno, to je kakrat potres, ne. Ampak to, zdaj, jaz sem to vse se pozanimal tudi na sodišču v Kranju, ampak tam sem mi rekel, da se, kad se odvetnik odloči, za kakšen postopek gre, potem se to dodeluje ta brezplačna. Ne, vi lahko tudi za pravno svetovanje zaproste. Pred sprožitvijo postopka lahko proste za brezplačno pravno svetovanje, za prvi posvet oziroma prvo svetovanje v zvezi s tem problemom. To pa ne drži, da morate živi vedeti, kaj je tisto, kar je v bistvu to. Tudi za pravni nasvet, tudi za prvi posvet je se odobri brezplačna pravna pomoč. To vam z vso zanesljivostjo lahko potrdim. Tako, Jaka, kar hrabro naprej, če so nekaj naredili, bodo morali tudi popraviti. No, absolutno, je pa gotovo res, da ta odnos gradbenih izvajalcev je veliko krat res neprimerno. To pri gradbenih posegih so velikrat taki zapleti, ne? Ker morda bi tudi bilo, da bi bilo bistveno lažje, če bi traso te kanalizacije morda malo bolj stran od hiš delali po sredini ceste ali pa na drugi strani, če morda ni objektov, pa bi marsikatera ta težava odpadla, sem to je veliko krat težava. Tako, to so bile današnje pravne zagate. Zadnje v letošnjem letu. Tako, zadnje v letu 2023. Midva sva že pogledala na koledar in ugotovila, da se naslednjič srečava prvi delovni dan v letu 2024, to je 3. januarja. Se pravi, tudi v prihodnjem letu boste, drage poslušalke in dragi poslušalci, lahko spraševali, če imate kakršnokoli vprašanje z področja prava, našo odvetnico Matejo Maček. Naj povem, da lahko pišete na svetovalnica@ognisce.si za pravne zagate in potem pošljete vaše vprašanje tudi po elektronski pošti ali pa po navadni pošti. Telefon, naslov je seveda znan, poštni predal 4863 1210 Ljubljana Šentvid, pa bo prišlo, napišite in seveda, ja.
Morda še opozorilo, ne? Danes smo dobili, ali v teh dneh smo dobili elektronsko sporočilo, kjer pa je bilo vprašanje zapisano v naslovu. Tako, in ga nismo sporočilo. Mogli prebrati, ker je bilo predolgo. Vprašanje zapišite v tekst, ne pa v naslov elektronskega sporočila. Tako je, potem imamo včasih tudi težave, da preberemo vaše vprašanje. Tako da bodite kratki in jedrnati. Odvetnica Mateja Maček, vse dobro želim, lep božič doživet in pa seveda uspeha polno leto, ki je pred nami, pa na dobro sodelovanje še naprej. Ja, tudi jaz želim vam in vsem poslušalcem blagoslovljene praznike in čim manj pravnih zagat v prihajajočem letu. Svetovalnica LL Viva, specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.